obligations that you gave. Da, adoro. Ah, o próximo vem, adoro, é pra passar. Não é, mas é pra estar com a mão. Ah, es poli, saka starän hieman, mä aloitan hakoa. Toi surkes pillo, ne? Sä tjoo? Ai, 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 tistä, mä sä jäävu kotona, sä fondis. Imena se sfokala, kad smo vidjeli. Ne, pa tudi, tudi smo, ja. Tudi, tudi smo rekao, ja. Malo je, ok, smo lijep. Ja. Htjela bi tako... Potrobno gledam. Htjela bi lako mi Maribor pila. Pa se imena se sfokala. Pa ne, jer vidjela ko se takve plakate kvali, pa... Ja, ja, pa daj rekao. Komunjiči se državi, bičko, policijski, neka sramna. Pa će postaj S pa pika tuz, ne? Lako rekao, cijali, ne? Ne, pisao, neski dečki, o tem primjeru, pa nisi mogo reći. LSD, pa je drago, tak lijepi izdelek na redu, ne? LSD, tak na bombno, že me ovdje, kleti se spolniš. Te pa je bilo to tak, kao da... Vse ima znoša, vse stiši, a tebe je takrat bilo. Mi smo to... To bo ne posol, čaj. Da se to bi se lahko... Če ne bo posol, to se... Ne, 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 se spini, se stavljamo. Da je on naredi kopijo. Ja, to je fajn, ja. Ne, boš. Sam časno vrem v njegovo kopijo, kdo potrebno tako da iskal. Dve uri, ne? Ja, ne, ne, ne. Prosi, če nas to vzel, pa jaz ne kopijo, pa mu da se zajedno, pa je hodim jedno. To bo zide. Gdje me stavljamo? Pa to je fintek, već ste stare makse, to je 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 to Evo, ja sam se romačio nekako, a? A ja? Dobro, ti si... Don't let me down! On te nam prišao, možda me ne gledaj. O, ne, ne prosim, ne prosim. Za pozdne stvara. Ja, pardon, ja. Nađim sa barijerom. Ne, fijek. Sun's going down and the darkness is calling. Everybody's looking back at the time when it came. Pa malo on tako rekao, nema već glasiči. Prešterke, bas doma, smo sve doma kurani. Pa klaviaturo nijem doma. Ma pri koliko je posim na Vrbanski? Eno, ne? Eno mam kleti, eno... To je ovaj, pravi, hajde, da.
štiri, ne? Ala, kažem tire, ko so tu posneli Whisky on a Jar, ne? Alan, when you hear me calling. Poznaš Whisky on a Jar, ne? Ja, Whisky on a Jar, samo znam. Poznaš, ne, od Tinnici, ne? A ti poznaš od Nirvane. Tinnici, ne? Ja. Ker to je narodna pesem njihova, ne? To malo pamo, ne? Ja, in to, če ti to radili, ne? Ja, na kar mi pa vedno na radio ena, jaz pač radio ena poslušam, ne? Ker si ga ne morem, ker mi žela kurac. Muzika nima noben prave, znam se, ne, ne? Ja, ker pravijo, da boljša 80-ta pa 90-ta, to meni kurac z mojim muzikom. Šta je kurac? Vesni, to za mene sprav ni muzika. Tu pa tam oprosti, kaj jim štiču, recimo 5-6 štiklov, v letu ni, da mi je bilo všeč, drugo se za kurac. In tako so oni naredili, od tih nici so naredili Nirvana, ne, Whisky on a Jar, ne. The time is going, tu daj, kaj to? The time is going away, malo visoko. The time is going away, ne, tu visoko, ja. The time is going away, the time, the pain, bol. The disc, baby. Ne, tak so oni igrali v pubu. Ne, ne, ne. Tak so v pubu igrali te ritem. The time is going over. Hvala prišla kao oni su, pa znaj te neke muzike na tebi. Kaj je kurat, čem ten na tih pojedem, ki je zastavio te štiklo, ti lici, ne? Koti, ne? Tima ni hvala, ki je vas to poslana, ne? Da te štiklo, ven pa potem... Remake, tako je. Ne, tako je. Stav, je. Pomoj, no. Pisam, če ti samo čekaj, tako je. Boljšo je slabše, okej. Ampak to ni to. Stara, kje mu lečemo, ha? Brez da smo vadili, probali, kaj? A vse znamo, bi kurac, kaj si to vidimo. Daj klaveture, sve da vidiš, pičko razpičkamo, vse tu. Nikada, ni. Ti još pa gitaru zagrava. Samo neke, klavetur ni bilo, prijelje zdaj je bilo. Se da, ja. Pa zdaj nas igrao. Kako mi sam si igrao, kurac? Ne vem, ja sam mislim da ti gitaru, da ga švirao, nisam ja. Aj, ja sam mislim da si gitaru švirao. Ne, ja sam glavne peo. On je peo, ja sam glavne peo. Ja kada slika nije jasna, ja ona slika, ti se kada slika jasna, ja sam vidio, niči si jasno mi bilo, ne? Sve malo še, kakaj zorgle, ne? Da. Vredno To je drago, ne? Drago, to je drago. Ja znam slike malo loze, ja sam tako skupaj, ne? Samo jedno, ako mamo pio loze. Ne, viš kaj, ona vas je. Ne, nosiš. Pepo, da je. Pepo, miran, no. Ja, budu kurac. Budu, kaj pametno, da si drži. Gledaj, gledaj, toliko smo dola ploto, gor. Ja, ja, tam je prepovedano, da bo sedet, ki je oni sosed sedar. O to pa je klub mlad, ne, to je Domijana. Domijana je to, ja. Miran, ki si, sem prije. Domijana se spomneš? Ja. Jaz sem bos. Ja, sudi, jaz sem jo tudi eno tako resasto, samo, ki sem, ki sploh ne vidi, ja tu, evo, ne. Pa kaj si ti, no, pička? Dušo nam je Šivo Hlače Fiše, se spomneš? Jo, ja, ja, ja. Ki te je on, zve? On je pizzi mater, ne, on je, ne, doma je, na Božnikovi stanuje, sve se vem kot je, mene praša, ne pa, dobro je to? To pa ne poznam to. To pa ne, to pa so neki magnetni napravi. Nosači. To so drago. Dokaj se reče. Ja, to so drago, to je što za njega, to magneti, polna preka. To je dalje, to je njega, to je njega, karjerna. Čuj, drago? To še vam tri albume, to je pa ne naše. Ne, naše, ni. Drago? Nekaj bi te vprašal. Čuj, se zna zgoditi, da ti jaz ta album prinese čez dva dni. Ne, ne, ne. Tega tez denaca ne bo več. Par kratki. Ja, super. Lako, pusti, ja. Lako. Ti daš nič mu njema. Veli se bojo, samo da. Ne, sem že imel harmoniju. A to je tvoj dosje? Ja, to sem jaz tako naredil, zakleti, veš. Naše? Tako da malo zajbanci. Ja, mene, tvoja samo. To je ta slika, ko je oni, ne, ni ta slika, kurac, ko sem ljubil, ko me je odrezal, kurac. Ja, to je vena, a tam pa si odrezal, ne, ja, točno, ja. Rovo je tam, ko je legnimirana, kurac. Pečka, kak je fanca. To je naša klet, kak je bila, le, tu nas smo trenirali. Poglejmo je roke. Če, pazi, to kaj. Poglejmo je roke, viš, kaj znamo. Rokavice, rokavice imam gori. Dječki, mi smo mi taki džeki. Rokavice imam gori, zato kad smo tamo kovali, da smo do krvi. Mi smo profesionalno delali, zelo napako.
preveč progresivno. Ja, pa sad smo mi špirali progresivni rok. Pa ti pravim da je to naša napaka, ker če ne bi to bilo, potem bi moče mi... Potem bi lahko mi, ja. To je bila vaša najboljša stvar, da ste to naredili, da ste progresivo špirali. Ja, ampak to je bila napaka, da nismo uspeli tako bo rekli. Ni se dalo prodati, ne? Ni se dalo prodati. Ne, samo tega nikjer ne možeš prodati. Česa? Progresive, nisi mogli nikjer prodati. Kaj smo mi takrat igrali za prodanje, ali smo za dušo, jebate. Vse krvamo. Ne, pa ga pir snema. Ni problema. Nič ne snemam, samo gledam, kako se gleda. Zato, da smo prek tega, da sem imel rokovice gor, da so se veselili, da smo ko smo spilali soboto, nedeljo, da sem pol imel lahko brez rokovice. Jaz vsaki dan imeli vaje, veš kaj to? Vsaki dan. In zdaj pa smo tega bobne, ne, te še ni bilo, mikrofonov za bobne, sem mogo tako dariti, da se ti mešalo. A ja, pardon, ja. Golišnik, pa ti sem imela tako naglasno, da muziko, da sem jaz mogo bobne. Spi malo, no. Čuj. Ona mela mene rada, ne, ti si drugo bo. So bili ekstremi, tako sem bili ekstremi. Tudi za gitaro, ne? Nisko ne vešte tega. Pri meni je bilo tak, gimnazija je bilo tak, da sem jaz naredil v prvem letniku za štiriletnike klavir in jaz, ko sem imel, pred je ona prišla, ne? Jaz sem špilal, še kolega bi z vami, sva pela rock and roll, nekaj kurz, ne kaj. Hop, hop, je rekel, kako je to? Ljudi vadiva samo, tega. Hop, zato vajal. To je dala je tide, nekaj, da je špila, sedaj nijem pojma kaj. Jaz sem špilal, pa ona spila, 15 minut, je šla ven, jaz sem še odigral. Pa, mila patarja, huda. Zdaj prišel pa na mesti roki se, kaj bi tisti, ko ima vidio, da je ružno, ogromno. In tako glasno se igra to. Kjeri bete to rebus? Zakaj misli to rebus? Rebus pa oni. To smo li pa Tavčar, Drago pa jaz samo. Trio, to je bil pa trio. To je bil pa Muha, bom rekel, eno met. LSD na razni, pa so trojka ostali ta boljši. Ja, Rebo se je po LSD-o. Ja. Smo imeli pa en koncert samo tu, pa smo naredili avtorsko muziko, samo 20 minut. 20 minut, en komad je bil, kar se je prepletal, samo tam je bilo bolj, odesma, stekarija. Vse je bilo narobe, kar ne bi smelo biti, ne tako. Res, ja. Dobra muzika, z slabim ozvočenjem, z slabim... No, to se ve, zakaj je bilo tam. Se ve, zakaj je bilo. Zakaj? Zakaj, no? Zato, ker so za njimi nastopali... Stremalosi. Stremalosi, ne? In tega se je moralo vedeti točno, da... Žena moja, ja. Se obračujem. Da mu reči, da sem že tu. Zdaj mi sem končal. Lako mi? Tama, da ne, kje boji. Malo delamo. Lako, ja, ja. Da delamo, da nismo zapograni. Da nismo v nevokak, da ne umjavkali, kjer piše. Vidi, nas brez očar. Kaj piše? Jaz tudi ne, brez očar. Kaj tu piše, ti imaš očar? Ja, to imamo očara. Kaj piše? Irena. Ok, Irena, kam brada imela. A, ljubi se moja. A, delo ne. Ne, lahko, lahko, ja. Mi delamo, fukamo, kule. Je zdravo se na snemanju, kaj je, izvoli. Se spomniš nekaj frijo, ko si gra? Ja. Pa petek? Če bom ti jaz povedal, kdaj? Jutri. Se pravi, ti bi potem peti delala, pa če ti jaz ne bi to jutri povem zjutraj, pa ne bodiš narobe. Pina. Ja, ja. Dobro. Spuki tu, kaj so to blina. Irena, hvala lepa, Liskar. Hvala si jutri vidva, ja? Adio. Na 45-letnice magneta. Ja, sem bil, ja? Ja sem si snemal. Ti si zapel, Kerry. Material za film, ne vem. Če malo, se bom moramo mi, da nemamo mi porabljiv materijala, ti snemaš ga? Ja. Gremo mi, Zdenac je štak povedal, Kerry Bendik je bil, smo delali zadnjič. Ja, to je. Kdo je bil prej v Kerry Bendik, še prej tega z njem? Ker je z njem tudi nastal, se mi zdi nekako tako... Ja, ja. Ja, zdaj, kaj smo imeli imena? Ne. Takrat iz Bukovca pa tako... To je bilo takšne v srednji šoli. Kako ste se vi imenovali v srednji šoli? Nič. Nismo imeli imena, ne. V srednji tehnični šoli smo igrali tam na neke novoletni zabavi. Ti si bil pa jaz, pa Mirko Bukovec. Ti si bil sin od Radija Maribor, ko imel Basver Šepker. A ja, ja, Cizl. Udo Cizl. Jaz vas pa da poslušal, jaz pa njih poslušal, pa sem rekel, dečki, nekaj svojem ne valjajo, vokalno in tak dalje. Pa, kaj te pa pridi, ne?
pridi na vaja, ajde, da vidimo kako to zgleda, ali smo prišli tja dolg stolto, če se spomniš. Tam je ov kleti Cizar, dota, kaj se on ne, tam sam ovdje. Na radijskom udajniku. Radijskom udajniku, tam na tezno, da. I pa smo tam začeli, pa ja sam še jeza, znam potegnuo za harmonijem, nekaj ja, tako je bilo, ja. Jeza. Jeza je više, ja. I pa smo tam začeli malo igrat, tam smo nekaj vadili. Pa niste imeli imena, kaj? Ne. Ja sam prišao kad tak zraven, kod pevec, najprej, ne. Popa smo radili na osnovni šoli, na valeti. To sam ja začeo basa grad, mislim, kad je on nekao basa grad, kad je vidio da... Ja sam igrao moji budući ženi tam za valeto, no... Pa dobro, pa to igrajem, znaj, ti zarija. Potem, pa po tistem pa smo mene prišli, pa smo šudiš neki rali, ne? Ne, to bilo tak, ne, to bilo... Pa čakaj... Meni modri ano kleti smo začeli, ja, ja, pa ne, ne. To su mi začetke, veš? Te zdenaca nije bilo. Tebe še nije bilo, tebe še nije bilo, ne. A ne, ne. Ne, ne, ne. Sve pravi, modri ano igrao. Modri ano igrao. Ti si gitaru jasni igrao bas. Žeto je bilo kateri ga gledao. Takrat je Elvić prišao od baka, tako malo pogledat. 760. 760. Tako nekak, da. Tam ih je, ja. Kaj vem, da potem smo se pa mi dobili z Goličnikom, pa... Kao mi smo že ensemble bili, neče, pa nismo imeli članov, ne. Goličnik pa vrhi menedžer Lazarević, ne. Lazo. Samo, gledaj, bilo je še nekaj preče, s nešto tudi žniki igrao v Kranjski gori, kaj še čure. Ti si lahko igrao. Čure, da še oni igrali, to. Da kranjska, ne. To ne more biti, čudi žniki nisu bili v 60-ih. Čudi žniki sam stali, ne, mi smo stali po tem. Pa igrali na, v Kranjski gori, v Lariksu, takrat si nešto bi drugi bend čure ta zamenio. Mislim, ne, ali kako se imenuo? Čepre je bila... Ne, peš vi ga drugi. No, moće se zove imena drugi. Čudi Pa Slavca je imel gifte. Slavca še ni bilo. Slavca je imel, ti me se je povedal potem. Slavca še ni bilo. Ja. Modri on je bil bobnar, Rudi pa Elvis je bila, jaz sem Čureta zamenjal na basu. Ja. Zdaj pa še na razen pol? Pa onda jaz sem samo skočil takrat za 14 dni. Pojebeš pa si otišao. Pa nego. No ja, pravilno. Leti mi, jo. Ja, jo, se pravi. Uđem u historiju, jebo. No, ja. Nek, jaz pa vem to potem, ne. Ker te pa, ko sem jaz bil fraj, pa se hodil tako okoli malo, ne? Jaz bih špilal dosti, marci kaj... Ne. On je prišel z Nenad Skantom, smo mi bili tam že prigolični. Ne, ne, čaj, ta, ne, ne, čaki malo, ne, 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 ne. Potem se spomnim, mi smo se vedno dobili v restauraciji Center, spoda se je reklo... Domino. Centro. Ma ne, če bi Domino, levo, levo bilo kaj, levo je bilo kaj. Center, desno pa Domino. Domino, v, na levem delu. Tako Čarli okay, vedno hodil, Čarli pa ti ti, ja, ja, tako. No, tam se vedno dobivali in mi smo band, ne. Se pravi, bil je gitarist Goličnik, ne. Jaz bi klaviature igral, bobnar bi naj bil, pa ni bil tale, kaj že oni, ko ni ga potem bil fuzbaler, Pizda Gabrijan, ko je na večeru delal, no, pa potem bilo tega nič. Ne, in, ama, mi smo hodili kao band že okoli, ne. Potem potem gotovi, da te daramo nekaj basista, pa gitarista, pa bobnara. V vsakem primeru, ne. Čeprav na vidiku je bilo nekaj, ampak to ni bilo tak, ne. No, nekaj smo gotovili, jaz pa taj, nisem pa vedno igral zmirano, ne. Doma, mislim na Frankolovski, tam smo bili doma, cestka Frankolovska. Mi da sem pela boljše, ko so oni originalu peli, ne. Sem ja boljše pela, ne. Na stolpnici bilo kje, ne. Če se spomneš? Dekline, ostalo. Vse štikle, ja. Kaj je to ni bilo, da ni bilo, ne. Ja, samo take, že te štikle, ne. No. No, jaz smekaj, da potem bi pa te on pišel za basista v Herezdijem. In tako bi pa pišel do tebe tudi, ja. Ne, in do Drageca. Ne. In smo se te mi dobri na Vrbanski številke, ne vem. 37, valjda, tu nekaj. Ne, recimo, tu nekje, ja. Ja. Drago pravi o nekaj, da je on prišel kot na neko audicijo. Se mora priti, se pa ne mislim, kdaj zbirali. Da je bila audicija. Ja, on je bil drugi na vrsti, pa prvi prišel pol. Je bilo tako tudi, ja. Audicije se ne spomnim. Seveda, taj se se poznamo, on tako rekel, pa rečemo, ja, pa kaj daj. Mi smo audicije, seveda. Ne, se ja, ne, on je bil s petim prsti gitaru, ja se ne mogu štiri. Ja, to je Richard, da, pa tam do meni je... Rina moja je... Ne, ne, to smo, ja, on je... Modri Ani... I pol si ti prišel. Kam? Mi smo tam začeli pri Modri Anov. Da si še, to je še ni bilo. Ja, potem pa je Modri Ani igral, ne? Kje smo igrali, pač malo, ne? Ja se pravi, ja se fajn, ja. Ja. A ti si na mesta Modri Ani igral. Potem pa je on Modri Ani nehal. Modri Ani kleti. On je pa nehal. Petnovski. Ja sam je taj ti bil, ja. Potem je ja nehal. On je nekaj pol... Pol smo še, tagad igrali smo še s Flisara spremljali, veš, tagad Hrvatsko drugo je celo dva koncerta. Ja si smo zajedno. Ja ti nisi bil, ja znam. Ne, ne. Kako je to možno? Nekako se je to menjala muzika, takrat prije ste bili progresiva, ne?
U temelju komercijala, sve se to nekako... Netak, ne, ne, to se meša, sve se meša. Sad smo igrali, sve se gali, pa tako. Sleta, to ti lako, to ti lako, poveći ove, ali ja. Znači, nismo še bili... Mi smo začeli kod... Profilirani, već. LZ, ne. Smo se odločili da pač, v tisem obdobju, se najbolj poslušalo, vsaj z naše strani, Cepelini, Spooky Tui, John Mayer, Tasty. Še se ti je bil Cepelin že? Deep Purple, da. Deep Purple, tu, no, pa čeprav mi nismo mogli preferirati Deep Purple, ne, da se vrda, to bo vse. To je bilo vse v 60-ih letih, do 70-ih let se ti je čisto vse zgodilo. Če pa ti še ko pičkav, tam čekav, hitro. Čisto vse bo takrat. Od Jerry Joplin, od Joe Cockera, ki je bil leta 69, na onem prvem koncertu, najkoj pel Would You Help My Friend. To je bilo vse do leta 70. Od leta 70 dalje pa so že prihajali taki razni bendi z novimi štiči, stari bendi, ampak nekaj hite, ampak nekaj novih, dobrih bendov. Ni bilo. Pa so prihajali razno razne, kaj te jaz vem, kaj so bili. Čudeš nekaj razne razne. Čudeš nekaj pustno, to je. Ja. V svetovnem merilu govorim, ne, mi smo v mariborskem merilu, ne. Mikro. Ne bom rekel slovenske, ne. Ja, mikro, ja. Maksi, mi mikro, no, piko, ja. Pa kak ste, kak ste, ja, no ja, vi ste se to, kaj ste to poslušali, da ste se... No in potem smo mi dobili, sva mi smo se dobili, na Vrvanski smo jih zapak gremo vadit, ne. Najprej, kaj bilo potrebno, smo morali, če hočeš jes, smo šli žico, ne, juho, ne. In smo nabavili od Nedvedke, ne, v Gracu, feštekarijo, ne, instrumente pa vse. Zgodba, dost. Ja. Vse smo dobili, vse je bilo ok, čeprav ni bilo, to zapustimo, ne, in smo začeli vadit. In pa, ko smo ugotovili, da imamo pa dosti programa, ne, smo jih zdaj pa lahko mi začeli kaj špilat. Tak je bilo. In meni prvi koncert naš je bil, prvi koncert je bil, ja, če se, ne, če se dobro spomnim, je bil v Ravnah. Ne, pa, ne, viš, kaj, viš, kaj, viš kaj smo je. Odprli s, v kino gledališče. Kino gledališče, bravo, takrat je imelo kino gledališče otvoritev in takrat smo mi tudi nastopili. Prvi leta 69, 68. Je moralo biti, ker sem še gimnazijo hodil, ker moja, Cimermanova, se pravi operna pevka, je sedela v prvi vrsti, tako mačila muziko, klavir se pravi v gimnaziji, je v prvi vrsti sedela in mi smo čeli za štihlom, ko se jaz vem, zadr pa je, menda je vržal malo na ridol, se spizi, menda se mol stoji. To smo menda čeli, wow, sem zadrl in ne. In to smo čibali, seveda je bilo to preglasno za tam, za tisti lepi objekt, kot je bil nared, ne? Akustično, ja. Ja, akustika, nič, ampak dobro, ok, tam smo začeli. Na otvoritvi kina. Na otvoritvi kina gledališča. Gledališča. Ja, kino gledališče. Gledališče takrat, ne? Seveda. Gledališče, še zdaj je kino gledališče, ja. No, če je, no. Ne, ni prav. Če imaš kino gledališče, gor, dam vsem ostore. Imaš tu? Res? No, ok, fajn, ja. Malo se je osvežil malo, radio. Ne, bi se to bilo rudo. In fajn je bilo, ne? Povej na smeri koncerte še pa. Ja, najti šlo se bi to, da smo poslali za Dragotom. Ja. Uličnikom, gitaristom, ne? Sva pa šla, ker je Lazar Razarević kao naš menedžer, ne? I rekao da bi pa dobro bilo, če bi šla mi dva plakate lepi dva kranke, v Kranju igramo, kao v soboto, ne? Ja, mi dva smo vzela plakate, ki sva jih dobila, ne, da sva šla v Ljubljano, v Ljubljani, da ima je Lazarević, ki je tam delal nekaj delov, dal plakate, mi dva sva šla za avtobusom v Kranj, mi dva lepi pa kot idiota, celo noč, celo jutro. Prijeva domov, pa vse, pa prijemam na špil, pa smo odigrali, men da, na, igrali smo fajn, ne. Samo ljudi pa bilo cirka... Manjko nas, kore, ne? Manjko nas, ja. Nas bilo 5-4, sem zdaj recimo, ne. Dobro, okej, okay. To je fajn, ne. To je zgodba, to je lepo, lučno. So vsi bendi doživeli... Tako, ne prvi, ne zadnji, ja. Kaj te ne ubije, ne? Povem, da smo igrali tudi v kavarni v Ravnah, tam bilo pa krv folka, ne, polno je bilo, ne. Tu ženske, to je ta prave, mislim, punčke, ne? Kranju, smo mi še imeli en svetovni koncert v Gorišnici, ko je doma jeva, na gasilsko veselico so nas progresivce povabili, predstavljali. Ne, najboljši koncert, dva najboljša koncerta pa so imeli v domu JNA, bivše, ne? Noter pa zunaj.
ne. I vem, ko smo v noti gradili, bilo fantastično, tukaj, če spomnim, bila gužba, pida, bila smo tako trebo. Jaz smo postavili rekord, pari mora 750 prodanih ja. Kart v domu, ja ne vem, gorni koran. Tako, in smo imeli trebo, so šla. Nikoli ja, še več, kot domeni se stavil skupaj, ne, ni, po drugem so hodili. Ni bo šans. Jaz bil sem tega bil, belo obleče, sem se slike, belo obleče, bos sem bil, bos sem se zbil. Potem pa še je bil pa zunaj koncert in da gledam, tudi moj fotor prišel gledat. Je bil oficir, ne? Na vrto, ne? Na vrto, ne? In so pauze sem jaz, pač potejno, cigaret, ne? Ti pušiš. Vse, kaj se vidi. Jesi ne, rekel. Jesi ne, ajde, može, može. Ja, dobro, ja, potrebi se dovolj, dobro, okej, okay, no. No. Tam je bilo dobro. Ja, lušno bilo tam tudi, fantastično je bilo. No in potem pa, zgaj so še mi na razni, pa ne vem. A ja. No, se še bilo, se še bilo. Preko ste še na razni, pustimo, zato ja. Bomo tomu vse prišlatili. Ja. Kako ste dobili pri Medvedovi, ker... Ste dobili kredit tam, ne? No. Kako je to možno, če pa bila, če pa bila meja, močna ne. Meja, socialistika? Vse se je dalo, kaj? Kako je to zaupala? Kako bi jo bili pobasali, pa ne bi šli? To je bil najmanjši problem. Kako je to zaupanje? Meja, pa treba spraviti. Ja, čez meja je bilo bolj težko spraviti. Gori ni bilo problema, daljši pa ne znam. Čeprav, mi, ki smo to nadili, ne me. Pa ja, ampak gledaj, mi, ki smo tam naročili, so nam oni čez prepelali. Ja. Ne mi, mi smo švemcali. Ja, točno mi so prepeljali. Ja. Tako je bilo. Na Hof so nam dostavili. Pa še vrlo, na Hof so dobri. A meni je Goličnik bila prinesla drumnica. Pa, se, pa ne bomo za obi oseba govorili. Ne, lahko, lahko. Samo, ja, lahko. Samo pa, to bo meni, to meni, da so Avstrijci švercali za vas, vse tisto. Ne bilo šverc. Ni bil šverc, to je bilo kupno blago, plačena carina, vse in so prepeljali. A res? Če so plačali, ne vem, če ne, tako se reče, ne vem jaz. Dobro. Bilo je plačano. Plačano, ja čuj, dok so oni lahko pripravili skobje dol, se pravi, da se je štimalo. Niso nam prišli zarubiti. Dobro, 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 meni prišel daj prašovati, a plača, ne, če se vino, ne. Ampak kako ste potem to odplačevali, da... Lepo, znarje, znarje. Ja. To malo se ono okvarja s komercialnimi vprašanji. Potem pa se mi nismo s tom nesem obadali. Veš kako si vse je plačeno, vse je okej, vse štima, kje je kaj jaz, pojma nijem glavnem, vse je plačeno. Lejko, pa kaj se pojma naše dače. Star 16 let se ne vprašam dobro kaj plačam, pa kaj bo glavno bođur, pa pravo. Jaz vem, da ene pare nisem dobo, to ko smo mi špirali, ne, da bi rekli, to pa za en sendvič, en... Ne, dinar, deset dinar, dinar, sem vse na kaj, kaj bi nekrat kurat. Dinar, nič nismo dobili. Nič, nič, jaz nisem igral, jaz sem magla pil. Ne, niti gitare nisem mogel odpotpati. Ne, govori, ne. Menedžer odnesu vse. Ne, mi nismo meni pogledal to, neki zdaj igramo, da bomo to odplačali najprej, ne. Zdaj bi pa tudi, zdaj sem nič dobro. Je bil kar to razlo, da smo šli, kaj se, ti nisi, a si bil na Silbi, ko smo se skregali, bolj tam? Ne, to, na Silbi smo nisem bil. Nisi bil? Na toku. Ja, ko smo bili na počitnice, tako, a nismo bili zraveni. Ne, jaz ne hodim na neke otoke. A ja, jaz sem bil Golični, pa jaz sem došli bil. Pa, Johnny, jo, Golični tamo. Ja, teba ste bili, ja, teba ste vi bili, ko... Ja, ja, ja. To pa je bilo nekaj. Pazi na Simo ste hodili, tam so vsi muzikanti hodili, da to malo bojejo. On je imel bajto tam, veš, Goličnik, ne, drago, imel bajto tam, ja. Pa smo pa enkrat šli tja kempirat malo, hnidna zbišče. Pa se zmenili mi pol, ja, ja. Pa smo se zajbali, veš kak je lepi life, pa mačkice, gitara, ono, veš, da imaš se puno materijala. In pa smo se pa enkrat je pa nanesli, veš, ko malo se ga cugneš, pa ja, kak je zdaj s tem narom enkrat, ne? Pizdo leto pošpilam, pa nije nič, ne? Ja, nič, pa je prišlo do face to reality, razumeš, da smo malo zavratili, ne? Če pi da leta pošpila, no, pa potem dalje? Ja, nič, pa sem videl, veš kaj kova sjebe, pa sem se opakiral, pa sem šel stran, pa smo volje, veš, spol. Dobro, pa potem... Ne, pa smo skrgali, tati vlogo je šlus. A to po rebu si bilo? Ne, to je bilo... Ne, pa smo se pa šenka za rebu se dobili. Za to misliš, ja, ja, vem, da nekaj je bilo, da se vi dobili, ker jaz vem... Treme lose, pa smo pol igrali... Da rado, mislim, da drago, Ulica je igral gitaro, Moniko fantastično. Dobro, odlični je to isto. Odličen, pedantno vse, da pustimo na drugo, ne, bil. On je igral bas gitaro kot solo gitaro, fantastično. To ti si naučil bobna, tako je te moral, ne. Ker če ne bi tako bio fukni, ne. Fantastično tudi igral. Meni se, jaz sem poslušal to na stadionu, takrat, ko so igrali. Takoj prvi, ko so začeli igrati, sem bil nekaj narobe. Ni bila ne bobna, ne basa, ne, nič je bila, nič je bila. Petja pa sploh ne, ne. Oni so skakali gor ko opice, ne. Kar bi bilo primjero, da se kaj čulo, bi tisto izpadlo ven, tako treba, ne. Zdaj je poslala samo skakanje, pa nič drugega, ne. In to bo žalostno, ja, žalostno, kdo je to naredil, tako vemo, kdo je naredil.
organizator je tako zahteval, da ja ne bo, da ja ne bojo predobri, ker potem prije Tremorosi. Čeprav Tremorosi za njihovo skladbo niso imeli veze. To je bila progresiva, kot so oni igrali, ne? Tremorosi pa moja bolj žetemštike, kot se rekel. Daj veš kaj, dajmo še malo o Silbi. Ste bili večkrat si bil tam na Silbi? Samo enkrat. Johnny, ja si se družil z njim, z Goličnikom, z Golico? Dosti. Golico? Tam malim Bojčom? Ja. Ja, smo, on je sedel pa me gledal, kot boski tam pa je treniral. Ja. On mlajši bil dosti. Ja, on je 4 leta, mlajši 3-4. 4, ja, to nekje. On je bil posebneš, ne? On je bil zelo dober bas gitarist. Odličen, samo pač... Ga zavedlo to, kar ga zavedlo, ne? On je vedno, ker Lafešter, ker je tam stala, ne? V kleti, on je to vedno treniral. Je prišel pa igral. Ja, on je pa gledal, kak se je igral. Zelo dobro je igral, ja. Ja, sve je poli dobro. To pa bil v bendih pravih, ja. Poli odlično igral. Vuk je bil, ne znam še, Vuk je bil. S Kastinom je špilo v Horizonto. Ja. On je špilo vseh bendih potem. Ne pravim, on je bil zelo dober, ne? Se pa tudi gitaro se učil, to akustično, ne? Ne samo to, da je šel kar na bas, ne? Stand-up pač je zalutal, ne? Jo. V življenju tako od marsih do... No, samo druge so prišle potem v Londonu, bolj pa v Ameriki. Ja, no, prišle zakrat, ko so prišle k njemu, ne? Ja, gledaj so bez, ne, kjero leto, vlani. Je kar vleko, je kar vleko na sebe. Da se, on se je kar vleko to, ja, verjetno, ja. Pa, zgodba to... No, pa pustimo to. Zame drži za datume, ga što je pojma, pa tu nekje. Ti gorel dol vseeno, ampak takrat pa ni bilo. Še šest leta, djelo leto. Čekaj, smo iti po kozare, to bi si bilo, še bilo vino. Nemo, ja stičko. Ja, nemo, se meni, zdaj ti ti ko priješ tako za jebe. Potovanje što ima, snima se, kamer snima se. Neko ti priješ tako... Zdaj se kozare so... Ne, datum poveš pa je gotovo. Zružite, ne, od magneta. Bobne sem zdaj skupo, Minhno. Šla dol. Pa smo šla, vse pa to bi trebalo plačati carino, ne? Ja, pa smo mogli plačati denar, da si lahko šel prek Avstrije. Takrat si mogli prek Avstrije plačati vrednost, ne? Na nemško flag, avstrijski. Ja, pa smo brez denara za carino. Ja, da si lahko je kolo, da sem nešto razadal, ne? Toliko so vseljeni, smo mogli denara tam položiti na nemške meje, da se na avstrijske meje dobro nadaj. Ja, pa jaz veliko sem... Bogaten bend ošpila, mi smo bili pa ti nemeški bend sjedli ga. Po tistih malih krhodih, da bi prek zašmuglala tiste moje bobne. Nikak ni šlo tada, smo pol na koncu, nam je pa tretjem prehodu, po moče je to bilo. Je rekao, pa kaj se vozite s temi bombami od prehoda do prehoda, ne? Sve je že bilo javljeno, što ste telefonom u kolu. Pa sam rekla, koji klinci gleda, pa smo šla pol na Šantilj, pa smo ih tada odpravno. Policijska država, pa smo na Šantilju pusta, pa smo šla domu. No, pa da vidi što se, ne? Probajmo da en govori, kad reče, ne mogu je to, već ne mogu. Što on govori, on govori. Ne, ne, to te smo dobro totim je dolsko prava. Fling lente, možete gledati. A ja? Ne, čekaj, ja. To ti ga probaj. Sve dobro, ja već, kvalitetno. Ti tu malo? Ja sam pivo. A boš pivo? Da. Mijela, ti malo? Ne, onaj ko si od... Kaže bio... Zdravo. Kaj bio Nikar Mandra. Kurio je. Dobro se sam. Ti si prve si kupio nek... A? Kveleo. A kveleo? To su te deči koje sam osliki. Ja se spomnim, ko smo švercali mi za čudežnike kište. Dve kišti, veliki. Sada te jaz se zmenil na carini. Tam je bilo toda 10 let nazaj, ker zdaj je to gradno, jaz zakon je. Ja, pa to ne bo. No, na kar se voda se zmenim, pa on ga ni bilo. Ti mora biti na meji. In prijemo tja, je rekel, kaj imate, jaz sem to pa to. Mož je bil, ne, je rekel, to pa to, pa še noter, je rekel, to pa prije toga pa toliko. A če te pa ne, gremo nazaj, mi peljemo nazaj. Pa gremo na drugo mejo tam, smo Radgano. Prijemo tja, pa kaj bi, frajer još kao, ne. Dobre, če reče, dajte mi malo tu dve kišti, pa smo bili zamazani, bo bi zamazani na diš takoj, ne, svoda, ne. Ja, tako, ne? No in, ja, in smo nekaj čuti, oni so nekaj toliko pa toliko, ampak mi, če je to vredno toliko, pa nekaj bo govorit. Prati mi predaj, vi ste strokovnjakinja, ženska, bila. Možda, a to pa resni, oh, to pa nis, ne, tebe. Pa smo šli, nismo odpirali. Enkrat sem švecal z Zehajzera, mikrofon. To ne švecal, to v žep daš, ja. Ja, veš, da, ja, malo morjen. Kaj poje, popotil, ne?
Ne, tvoje ne. Šveca sam ga. Blaža velika. Ne. Ja. Čuj. Si ja silo škatlo nosa, rak neka ne vezam. Ne vezam, zemlje, zato sam ja tu gošli, ne. Ja. Pio sam nekad mačovaka. Ja sam inkrat, ne. Kako vas je potegnje na tom muziku, pravda pravo? Vi ste bili stari 16, 15 kod muziku. Kaj vas je potegnje na muziku? Mene... Do se spomni, kak se spomni, sak ne posebe. Ono je ono slikao, kad sam tam još 5-4 leta, da že vlečem neko pizdarijo, vidiš šta zavrani, da muzika mi Love Gene položena, ne? In familija je isto glasba. Vem, samo lako bi se odločil z narodno zbornom muziko. Kak? Narodno muziko? Ni bilo takrat. Zborovsko petje. Ja se snodal zbornom. To pa je bilo, to pa tak bilo v šolah, obvezno, v osnovnih šolah. Ne obvezno. Če si hodil. Če si hodil zboru, si lako kako zbirala, ne? Mene niso pustili. Neče. No, če bi lako in kako to zbirala, ne? Pri meni osebno, na koncu le. Začel sem pač s violino, kaj druga ni bila v klavir, pa violina sem v glasni šoli. Ne? Sestra je bila zelo dobra v klavirju, kaj sem rekel, ne bom igral v klavirja, ker to je ni inštrument za muški, kao ne. Ajde. A klavir? Ja, violina, ajde. Začnem violina, ne. To pa je bilo za muške. Le, podavle, dobro, takrat sem pač pa živo percepcijo, ne. Normalno. In sveda, polko sem pa hodil na te vaje, razumeš, na hrašo staremu, le, ko ti je robo porezal vse nohte. Svinčnik je noter pikal, gled, dečki moji v uni igrajo fuzbal, jaz pa ono vlačo, pa že sem kaže violino tak držal, ne? Ko ni plavo, bitle, ko ni plavo, ja, ja, ja. Ej, in to je začelo, in po enem letu, posle, jaz ne bo vrgal, ti sem violino, nekaj tu, pa se jebi, dobro, sedno tak, prej ne, ovo sem bil stare 10 let, 12, nekaj da pa gotovo, ne? In, seveda, posledica pride ravnatelj Erža Bek, ko je Čureta Foter, mojim starim domov. Joj, vaš sin ima taki smisel za glasbo, prepričate ga, da bo hodil igrat. Veš kaj rekla mati, če se je odločil, da ne bo ga ne premakne, mu ni mi, ni vi, ni celi svet, razumeš, ker smo pač trmast. Se rekel, ne, šlo sa vas, pa rekel, ja, pa bi kral kontra vas lahko v bendu, pa mislim v ansamblu glasbenem. Se rekel, ne, to sem premalil, to nemam tistega velikega špila, ne. Ampak, in to je tako začelo, in v sedmem razredu, mislim, smo jo nekje, pa smo nekaj imali zajegem pol gitare igrati. Čist tako, da vidim, kako to zgledalo v glasbeni šoli. In sva tako kot ti, ne, ko si tam igral, jaz lepo pred vajami, pa igraš malo eni male, pa tako, ne, tiste, kaj se pač igralo. In meni pride ona učiteljica ven, ko ti igraš? Ja, bitli, eni mi stol, kaj se pač smo igrali, ne. In zadeva, jaz, da napiši note. Jaz načečkam pač tisto, koliko znanja v solfeggio, ne? In, ja, in potem ona reče super in zaigra na klavir, jaz jo pa popravljam, ne tak, to ne zmi pravi ritem, ne tak, ona na ritem. In to danče, in tak, je. In to drugo, in tretje, to sem bil komadil, zato sem vali ružo, ne, s gitaro pred svojo uro. In na koncu, po enem letu sem tam sprašal, kdo pa te koga zdaj učitu noter, je bilo mas čest, na vse, kaj sem v glasbi šoli, sem pa posle to komade igrali, veš. Jaz sem pa vse tja prinesel, na koncu sem pa igral tako, veš, čiste. Ne, no to. Svega pogleda, draga moja učiteljica, le fajn je bilo, pa smo se tako našli počasi, ne. Tisti, ko sem rekel prvo z vami, tango sem no, gledal, pa tako, pa tako, pa se tako ne razvija, le. Ja, pa kako, zakaj pa rock muzika, ravno, kaj to, to je počanje? Tako ja ti bo to obdobje. Stonsi so bili, recimo, ne taki. Ne, to je bilo tako. Prva plata so bili Beatli, Jaz sem prva plata Connie Francis. Let me hear some other rock and roll music, je bila ta. Popa, please don't let me be misunderstood od eni malo, le. Ko sem jaz isti gramofon stari, veš, klik, klik, še pa ona, jaz sem celi dan tisto plato zlucal. Ovdje noc total leh, do podna. Kako pa, na primer, Igor? Jaz sem začel v bistvu v drugem razredu osnovne šole hoditi tudi v glasbeno, za klavir. Doma smo imeli pijanino, jaz sem hodil to, to je bilo dvakrat na teden je bil klavir, dvakrat na teden solfeggio. In meni je šlo to ful, ni mi bilo, ker so vsi, ki smo bili kolegi iz kvarta, ne, bolj za športe, pa za tako, za vse drugo, noben se ni z glasbo ukvarjal. In jaz nisem imel z njimi prav, ko sem jaz doma vadil, so oni se meni spodaj drli, Igor, gremo na piramido, pa tako, ne, mati pa vadi. Tako je bilo, ne, in potem sem jaz v bistvu to hodil do konca osnovne šole, in tam se je končalo kot nižja glasbena šola, ne, in sem rekel konec glasbo, ne. In sem mogoče kakve pol leta imel mir, pa sem pa dobil eno kitaro v roke. Sicer bolj tako, vse je bila zavideti, je bila dobra, ampak ni pa bila za prijet, pa bok ne daj proti današnji, taki, ne. No in smo s tistim začeli in pol smo v hiši
Jaz sem pa imel tudi en magnetofon, en velik grunding magnetofon, dober magnetofon za tiste čase, še zdaj ga imam. Sam žal nimaš posnetka več gore. Ja. In smo takrat iz Radija Luksemburg snemali, takrat se pa nas ni bilo na radio tega. Ne, ne. Takrat niti avsenikov ni bilo preveč, ne, ker so bili premalo že oni kot... Takrat se je hodilo na stolpnico, ja. Recimo. Ja, kaj si bilo avseniki kot kaj? Kot? Kaj se, zakaj ni bilo avsenikov tudi ne? Ni bilo tako radi, kot avseniki so bili overkrajnerji, ne, hitro, pa so jih pri nas, vse so bili, ne, ne rečem, da so... Pa tudi se bin si to poslušal. Ja, nisi to poslušal, nismo to poslušali, to je bila... Mi smo bili Flower Power generacija. To ni bilo, ja. Hela me drugačen... Na Flower Power je pol prišel. No, pa gledaj, recimo, generacija, ki se spreminjala, se je zgodba cela, ne, in mislim... No, kako je, Igor, tebe za muzika za... Pol smo pa, popa je v hišo še en prišel, en se je priselil v naš blok, en Mirko Bukovec, ko je tudi igral kitaro, ne, in, je, in pol smo začela midva skupaj po malem. Potem pa smo nekak še dobili cizla. Tudi z Bukovcem igrati. Tudi, ja. Ja. In smo pol začeli to na Tezno dol vaditi, na oddajniku, mariborskem srednjem valovnem oddajniku na Teznu. Tam je on bil, njegov oče je bil tam tehnik za operater, za tisti oddajnik in smo imeli tam kleti dober prostor, noben ga nismo motli, ne. On se tu sami naredil očevalec, ne? On si, seveda, očevalce so stare radije. Sam, ja. Meni je, foter naredil, ker je bil mizar tudi, mi je naredil repliko po Voxu, AC30. Točno se spomniš. Se spomniš tega, samo noter je pa bil stari radio, ne? Točno se spomniš tega, ja. Zanimivo, ne? Ja. In no, pa smo se tako počasi, pa se pravim, na srednji šoli smo mesec dni, ko sem bil v drugem ali tretjem letniku, igrali za novo leto, drugo letnik, ne? Ti pa prve, ne? No in potem pa smo se nekak, kazem, eni so odšli, eni prišli in tak bi rekel, no pol se je Drago že tudi pridružil, ne? Vi se to spomnite, sprašujete, to bila revolucija. Do vas ni bila revolucija, tu čist nekaj tako špiva, je pač spontano. Ne, to je spontano vse. Kak? Spontano, tako, spontano. Dobje, nije. Tako smo mi šli. Z obdobje vred. Normalno, to je tako prihajalo. In mi smo šli zraven. Sva nismo obrhajnero poslušali, za tega, ker nismo. Ker muzika ni bila všeč, ampak potem pa se, ko je začela pa ta naša muzika 60-ih let, ne, ali pri meni tudi, jaz začel tudi pri šestih harmoniko, potem je prodal, kaj znam, nekaj, da sem harmoniko dobil, da mi je kupil, v Ajdoštini še na Primorskem, pa medel sem še, ko sem se sedel v Maribor leta 62, sem še z sestro nastopal na špilu v dvorani, Zora, zori dan se bjeli, ali ja moram odlaziti. To smo res, od tega šli Maribor. Jaz s harmoniko vseh z violino, pa sva pela, že mater je bila fajn. Ne? Ja. No in sva da priješ potem Maribor in tu začel. Nadelal sem harmoniko, tam na taboru smo imeli še tudi Rado igral harmoniko takrat, Vrbančič. Koncert smo, mislim, orkestra, smo imeli 30 komadov, smo hodili Pula, Zadar, kaj znam kam. Sveda koncentrirati malo, ne. No in sveda pa priješ v gimnazijo, sem pa klavir vzel, pa sem klavir končal, pa muzika pa vedno je bila najprej polenka, pa nekaj, kaj si jaz vse pev, kaj možno. In ko to začelo, pol ta naša glasba, to si not padel, tuf. To nisi mogel reči, ne, ena bom, ne bom, tak je bilo. In mi smo to šibeli, s to muziko smo ven šli. Seveda, to je bilo krat, ko smo začeli, ne, v teh letih smo bili stari, ravno toliko nori tinejdžeri smo bili, ne. Seveda, ja. Začelo je, mi smo vsemo obrniti zgodbo, ker ko to gledaš, nisi mogel biti pripadnik, ko sem jaz sestro gledal 4 leta, 5 let starejšo, pa to so bili oldtimeri, ne. Ja, pa če bi moja sega, pa če moja sega starejša, pa veš, kaj jaz rekel, ne morim jaz biti takšen, ko si ti, pa to da tvojo muziko, res tako vsega pol enka, pa meni te jo, razumeš, muziko kuči, ne, pa tako. Kako, kak je, aj zvoli, kak je to začelo? Pre mene, mene so pravzaprav določili za bobnara. E, viš to je to. Ja. Ja sem skozi, potem je šel trikotnik in njega družil pa ta dalje, ne. In pol pa doma sem tak bilo pa, ste rekel, da bi gitaro imel, ne. In so mi res kupili tako črno akustično gitaro, ne. In te smo vzeli tu blizu našega bloka, smo šli dole, je imel nek učitelj, ki je učil, smo šel tja, ne, se gitaro učiti, ne. Da pa sem še bil tak male prste imel, da nisem mogel okoli prijeti vrata, ne. Še zameš take. In potem je pa rekel, ti dobro, da pa dokler ti prsti ne zrastejo, se boš učil havajko. In tako da sem jaz se začel havajsko gitaro očiti, ne.
A pa oni ti si profesor, imaju neke svoje note, imaju ti si pravih not, ne? Ali vlači što ti su koliko struni bilo, toliko note bilo, i tako da sam pa ti su skidali, kao što imam zdaj. Tablature imao to, ne? Tablature, sistem. Mislim da ja, ti sam nekako ti su špilo, ne? Mi smo imali neke talenta. I sam imao kada doći, sam znao igrat, ne? Fajn sam znao igrat, sam znao igrat, popa se on preselio preko Drave, mama rekla ne, tako daleč pa ne boš hodao, kad je premali, ne? Sada pa nismo imeli prevoza da bi me tja vozili, ne? In tako sem jaz pol nehal, gitaro sem jaz pol dal na Maribor, ne, in pol pa, ko so vedeli, tu čuli, tudi so se li, da sem skozi nekaj ružim pa tak, in so mi enkrat rekli, ko sem šel v šolo, kje ti hodiš, mi že en teden varimo, da je pa ni, ne, jo, kako mene ni, da se ti si ja naš bobnar, ne, tak, te pa sem mogel iti, tako je pa sem šel v starinarno, pa eno drumico staro kupo, da sem pol, pa smo šli po sosedje in smo začeli grat, ne, in prvi komad, kaj smo se učili, vsi učit, pravzaprav jaz bobnar odi prijeme, Hey, Mr. Tambourine Man. Hey, Mr. Tambourine Man. Starinarna na svoti elektro Ljubljana, Maribor, ne, elektro. Kje? Tam, ti si starinarni. Ja, ena, samo starinarna, sem bila tam pri Drave doli, tam neki. A pri Drave doli? Pri Drave doli, ja. Jaz pri Drave nič odo, ne. In pol pa sem vse ostalo, pa sem se pol cele bobne sam naredil. Zdaj je bilo tista ameriška pomoč, ne, si se velike kiče, smo dobre marmelade, pa tiste ne. Jaz sem se iz tega kožo brekna tekla, pa si se bomne naredil. Čenele smo od pokrove, ne, so te čenele vrst, neko palce sem naredil, tako se zgodil. Bomne začel vaditi, ne, mislim, ploščo gor, ne, drugo nisem imel ploščo, te pa smo začeli. Kak so kaj špila poslušal, pa tako malo probo, ne. In mi nikak ni šlo. Bila nam pol leta, proba vse, ne gre. Ti sem jaz enkrat slučajno v jukeboxu, pogledam tiste slike, ne. Vidim enkrat, tu so bobni taki, tu so bobni pa taki. Te pogledam, kako to, te pa vidim, da je bil eni bobnar levičar. Nebo kontra postavljen. Jaz pa sem rojen levičar, ne. Ja. Te pa sem se vse to, kaj sem si tu vse sam naredil, vse prevrnil, te pa mi je zalaufalo. Ja, zanimivo, ne. Te pa tako je šlo, tako je šlo. Ne, prej pa mi nikak ni šlo, ne. Mislim, vse je šlo samo... No, moram pa zdaj si bil zelo dober bobnar. Ritmično. Tista skupina je pol razpadla, edini ja še dio tiste skupine špilam, ne. Ja, ja, sveda, ja. Pol pa sem tako pol, to bilo v tistem dvorišču, ko so homemakers nastali tudi. To je bil Rastov vin, pa to so bili doma, to bilo isto dvorišče, kot je blokov. Kako si mi dal tisti prvi vence, mogoče smo? Nismo imeli še njena, ne, nismo samo tak, samo tak smo dali svoje, pa jaz sem še puno gitaro sem jaz onemo dodal, si je dal strunu dol, pa no, ti so bas gitaro prošpilo na tisto mojo gitaro. Ampak, zakaj je bilo v Mariboru toliko bendov? Druge, v drugih mesta ni bilo, v Ljubljani je bilo manj bendov, kot v Mariboru. Što se v tem, ker dost ljudi iz Štajerske regije... Prija samlje so bili v naših blokih, štiri blokih okoli. Dost ljudi iz Štajerske regije šlo van. Pa ne štiri. Arbajteri, ne, se je reklo, ne? Gas arbajteri. Ja, in zaradi tega tudi Marci dost se je vračal, ali generacija. Ansambl, ne? Bilo kdo, ja, so... Ja ne, Maribor je bil progresivn v tem primeru vsekakor v Sloveniji takrat. Ja, kako? 100%. Zakaj? Nobody knows. To ne bi znal razložiti, ja, sigurno ne. Prihajalo je ta val, ne. Ampak je pa res, je pa, no, je pa res, samo, je pa res, dosto ljudi se je vračalo... Ne, on je vlada nič imela. Dosto ljudi se je vračalo iz... se pravi iz tujine, domačinov naši, ki so nosili marsikaj. Mi smo komaj čakali, če bo Franca prišel, da bo prinesel, ja ne, dve tri, ki me je vlubil, ne, nekaj pa da se ni dal to dobiti nikjer. Tujinov ni bilo šans, da bi šel, ne, na Radio Luxemburg si poslušal, ampak nisem imel tega. In ko on prišel, pa je prinesel, pa on je bil Jack za celi Pirkl. Tam so babe Ventioto. Ne? Ja, ja sveda. Veš da, pizda. Šampodivali za vse spodne. Veš, kaj te misliš, pizda. Ja. Ne, in tako je bilo. Ne, jaz se spomnim, ima prvi prostor bila Connie Francis, velika plata. Pa en zvočnik, tak je bilo osnovno okno gor. Pizda, ja. Bo pa smo, pri nas bil pa tale, ko je imel prvi disko v Mariboru. To pa je bil... Mišo. Ne, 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 ne,
Drugi imao prvi, oni imao prvi, Grmek, oni imao prvi te plošte, oni su se pa lizali, njemu on pa taki fajn tip bil, da pustao lizat, pa su drugi delali, on pa plate nosao. Ja platim je, da. Se veda, ja. On imao sve plošte. Kako se piše tebe? Grmek. Drugi, Dušan, sretno. Drugi je Dušan. Boša med nami? Ja, še živo. Ja. Tam Bošnikov stanuje gor, ima stanovanje. Ne, ampak to bi prvi tipi i ja zmenim da nam sa Frankolovsko 22, tam se gledam se dogajalo, tudi možete znati. To ba reze. Ne, gdje tabora tam prenosi. Frankolovska je bila tam. Viš kak je to izgledalo, Duša, ne? Ko smo prišli, ko je prišla sobota, ne? Prišimo, ja. Pete izvečer. Mi smo imeli komadinski, mi smo imeli ne pionirsko sobo. Da, bila muzika s mas gitaru, pa ne sam, pa smo pošli u park. Ja. Pa ni bilo komada da ga nismo zaigrali, lepa zapeli. Pa ga zapeli, pa veš kako. Pa tam smo bili, gledaj, njegov brat isto, vokalist, ta ko je fotograf pri večeru. Janko Rat. Janko, ja. Fischer. Janko, pa. Mi smo imeli 10 glasno petje, gledaj, ni bilo komada od Beach Boys do, kaj si igrao? Da ne bi zapeli. Ja sam ga znao zaigrati od leve ruke, vedno vse komade lep zraven. Dečki pa vse vokalno zdravi, mi smo bez da smo kaj vadili, to je bilo i to zelo fajn, zelo dobro. U nula, ne, smo mi to, ne možeš verjeti, to druženje ki je bilo, nas je bilo 50 okrog v parku, pa zajbacija. Pa smo pripevali, pa, ne, to res, mislim, tega ni več. To je, to ni, ne možeš opisati. Ne. Na internetu skupina, internetu, zdaj so skupine 50 pa postoji. Kaj? Facebooku su skupine, zdaj nisu u parku već. Ja. To drugačije, ko ti znaš to da si igrao, ne, pa si ti tako na malo... Pa ti zamisli, gledajte, greš, ura je najzvečer. Ja. Pa se dobimo... Kako je to pomaga mi čovjek? Pomaga mi čovjek, to je slovo, ne? To je autorski komad, ja? To je bilo jedni izmed rekli... Se lako spomnite, bi potem probali malo zašpilat. Te si moče malo več zravno, kaj takrat pri zgodbi. Te šikro, kaj, ja, ne vem. A pa ko sem, one, gledaj hip poslušal, ko ima tudi neki ljudi, pa da bi to prišel, ne vem, zdaj, ne moram to reči. No, sve verjetno dobro, zdaj ne vem, da nemo kontradiktorno izpravo z vašim čudnikom, ampak Solze je naš tikl, nisem jaz naredil, pa ti... Solze, ja, pa mi to nadilo, ja. Izor Boge, ja. Je iz Švedske, ja. Šta je domov, ja. Vem, ja. In mi z nas smo tam lepo varno na cugo, potegnilo enih par pirov. Ja. In potem, pa mi smo se danes dogovorili, da bomo naredili vsak, ko prije z upusta, nekaj probo, nekaj idejo. Neki štikl, ne? To pa jaz gitaro v roke, on je bil celi tužen, pa začnem, ne, to ga zapam. Za ta štikl je pa če... Jaz sem dekle, vas ga zrkal, ne. On je pa pol dodajal, pa smo naredili štikl le v roku, tik tak 15 minut, ne? Ampak ga mera tako, ja. Pa si to boljši komadje se tako naredil, to je... Sigurno, ja. To bolj študiraš, bolj prokura sem redil. Ne, to smo ga mi na vsakem koncertu bolj igrali, de facto, ne, in še par takih sentišov, smo imeli eno rundo sentišov, dve celo smo zbrali dve sentiše runde. Če smo mi igrali, a zdaj go blind? Ja. Smo? Smo. Chicken shake. Ja. Zdaj me nekaj vprašal, kako vam je muzika potem, dobro, zdaj jaz istak, v bistvu se s čim drugim ukvarjaš v življenju, ali pa si špilil profesionalec? Ne, jaz nikoli nisem bil profesionalec. Mi smo imeli možnost kot Čužna polja, ne? No, vem jo, ne? Ja, da bi šli na Berlin, ne? In takrat, ko mora iti Berlin, od jazbe sa mati že rekla, ljudi, da boš mi taki mantil, pa tisto poslal, pa kaj, kaj, ti so imeli plane, ne? Moj foto je pa, ko moj foto je bil oficir, ne? Vedel pa je, da še vojski nisem bil, ne? In jaz sva jaz prijem domov, pa sem mami rekel nekaj foto, ti rečem, ma, ne vem, kaj sem to rekel, da foto od mami, sem se eno kak, no, v glavnem se je, da bi te mišli Berlin, pa rekel foto, kuda, v Njemačku. Leta, to je bilo leta... 1960. Tam 70, ja. 70, 70. Ti da mi ideš od kuće, rekel. Pa to ne dolazi obzir. Mislim, dobro vidjet ćemo, rekel. Ja, oficijer, da pisa. Če pravo zelo napredno, ampak... Takrat je imel to, ne, no, takrat je tako obdobje bilo pizda,
šel v Torino, kam kje smrti malo za en teden, že za en dan že bilo, oho, ne pa za en teden, ne? Mi pa za dva meseca. Da smo imeli pogodbo, podpisan v Berlinu, te piše Gržina, je rekel, zdaj še ti podpiše, se kaj mi jutri podpisal, sem rekel, ne. Dobro, pridem pa domu, pariko fotel, prih malo, meni, ne. Še kot je, rekel, ideš v armijo. Zvok v armiji. Lepo, sine. Rekel, nije, sine, nije to obična armija, ješ ti ovako, ti ješ v školu. Še to, da kam se učivo, kaj? Rekel, rezervnih oficira v Sarajevo. Wow. Jaz imel pa tri špile, Slovengrade, Celje, za čudežniki, ne. O, smo bilo dobro, ja. Da pa moram biti tam, rekel, utorak, še go fino. Mi špilamo soboto, nedeljo, jaz sem s pičkami še ostal tam ponedeljek v Slovengradcu. To jaz prijem v torek v... Ne, na šišanje. Ne, šel sem, res sem šel v vojsko. Jaz kot tako sem šel v vojsko, kurac, čupavi kurac. Prijem ta na Bahnhof, Sarajevo. Ne, se neko, pa nekaj, tam se igrajo neke igrate, kurac, to ti kmeti, kurac. Prijem, vidimo, to te dežurne, se neko čite, gdje tu kasarna mašara Tita. Neko, šta vas to, kdo ste vi? Ko ste vi, se neko, Zagorac? Ko si ti? Po tebe mi tražimo, neko. Mene so iskali, si lako misliš, mene so čakali. Tražimo te. Ja, mi tebe tražimo. Znam ko tero, pičko, mačo. Neko, idemo, jazba, ti si džip njihov, tup, kasarno, prijem tja. On neki čiga nekaj čin imel, podpukovnik Adenka je bil. Rekao, o, stigao naš muzičar. Se miran, se so vedi. Se so vedi da se so već gracu špio. Se so vedi, pizda, prijem tja, jaz bi ko učka polj. Rekao, jesi zaradio šta? Nešto sitno. Rekao, nije bitno. Kada te prošliš pitati matom, je rekao, tu imaš, idi sada tamo, ne, pa to te viško te pukne, ne, ideš te ja gdje spati, ja sam se joko pičko, ma kada sam piško pisao matom. Ampak su res bili samo taki šoleni ljudje, nisu mi neki, već ti se popriješ vojsko pa si jebi vjetar, ne, zjutra pa šišanje. Da, te pogledam tako, ste, pa enega Salajića su meni Šibenika, ko sodi tut košarko, ne, pa je rekao, daj Zdenko, daj ti meni novine, ja imam novine, ja sam već bio, sad kad se sad i ti nutra i uzmi novine, kad izađeš van imaj novine, ne, kad je to, pa da te prepoznam, je rekao, ko si jasno otpišao, peška, peška i žitelji, zjaba, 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 pička, sam me ugulili u pičko maternu, no, ampak, sto šolo konča, što je smjesto. Spomni, smo se skrivat, morali dolge lase, kad smo bili to tamne, prvi sam. To je bilo, ja sam deka u koru, to bio zarad tega. U sedmo, gledaj, bio smo višnjak, ne, definitivno, totalno, ne, same petice. Prvo, ko sam prišao gor, ko sam čez poletje pusto, malo gore, ja sam baraba. Najgaz mi baraba, gledaj. Ja, ja, ja. Huligan, Beatles, to sam ja sam bio, ja. Sam čovjek, ne. Pa pazi, ja. To ne može, verite. Pre meni, pa še bog rozlika, je potrebi oficir. Ožigo sam, smijel trenutka. Naredil, ne? Da se je nazaj, ne? Ampak dolgo nisi mogel, ker tukaj moče, ja, malo bilo tak, ne? Naprkalo. Rekel, Gorkija sem jih hodil na Gorkija, tam neki gor, ne se zdi, me je šival gor, ja. Potem. Na Bogalu, ja, mimo gimnazije ja, ja. Gor, ne? Ja, ja. Ja. Rekel, visoko, kaj bi se govoril, nisko, visoko rekao. Pičko materno, pit ja, sigo visoko, pička me još išao tu goru, pičko materno, gdje je šao razočarano, pičko gaj sam bio vidio pizda. A pa potem se zgodilo obdobje, kad tudi starši, ne, čeprav su bi taki, ne, smo opustili dolge lase. Ja, ne, se moj tudi. Jaz bi prijem gimnaziji, pičko materno, 3-4 petke sem prinesel iz enada, viš, pa rekla mama, ja, no, pa mama rekla, rekao, fota šišanje, pa, sigo mama, a pusti ga, star nemoj, ne. Najmalo, malo, ne. I tako začelo, malo po malo, pa sam imao dolge. Pa nisam petke dobio par već, ne. A pa tu sam kirao, sve to ni važno. A pa tako se izgledalo već da si pridn, kao, ne, te pustimo mu moguće, pa, ne. Ja su vas klicali Beatlesi, ne? Ja sam vada kao, ne. Ja, Beatlesi, već sam imao dolge da se, ne. Sve živo smo, gdje samo neveć ljudi. No, barabe, no. A Mari mora bilo tako, Beatlesi su klicali, ti ste dogolase. Ja, dogolase Beatlesi, ja, o, se veda, to je normalno bilo, ja. Mega Beatlesa. Ne, to je bilo, recimo, tam drugi, treti letnik, ne, sam jaz dobio nekad, ne, dva, tri ukore, sam zarad las, ne. In pol je bilo, ko se je začel četrti letnik, so starši naredili en taki
kako bi rekel, na roditeljskem sestanku en taki protest, ja. Da naj se s tem ne ukvarjajo, da oni naj učijo otroke znanje, ne pa da se gledajo, da, na, da gledajo na ta izlet. To pomeni, da so mali vrče bili napredni. Ja, še vedno so bili. No, in so bili napredni. Pa je Ljubljana bila nula takrat. Duža. Starši so rekli da. To. Ja, tako, ja. Vredno. Z drugim letnikom na praksi, ne, ko smo že igrali, pa smo si pustili malo čupe, ne. In so me na praksi, zato ker sem pač bil, nisem ja, nič delal, tam sem sedel kot nekaj hotelen, da bi se kakšne stroke naučil, ne. Sem pač jasno, sediš pa čakaš, ne. In potem so nas ruknili ven in so mene hteli izključiti iz tehničnega šola, odličnak bil pider, je. On je rekel, da mislim, imam smislim vse, ne, ampak so me hteli izključiti iz šole. In moja mati je šla v šolo, hranateljica pa rekla, pa kaj vam, kaj ste vi normalni? Otrok zna. Teh vlada, vi pa te ga zaradi las zajebavali. Naj pustite mu malo svobode, ne? Sve normalno se ne more biti isti, ko smo bili mi, gle. Pa, ne? No, taj se je postopoma začelo, to je potem, ja. Ama veš kaj smo morali, tu zadi, pa v noc skrivali. Ja, za svi sas, ja. Ne, povem, da to so bile drame, no. Au, Pirc je bil dežurni konzer za tako, ne? Ja. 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 In si moral biti pol ure nazaj, ne? On pa je malo neki cukar imel, kaj pa nas je malo tak, da je malo. Samo je rekel, obrni se okoli, ne? Ne bo dolgo. Tako smo dali not, ne? Recimo dva meseca si se nehal strič, ne? Pa tak si vedno skrit sedel, ne? To pa na koncu... Eni je pa vdarlo, ja. Viš, to je bilo v srednji šoli, poslije na koncu že tak zgledal, ne? Potem se ima že malo ramen, ja. Se je dalo iz malo prišverca. Ja, to pa se opravil, asi pa... Ja, pa čupa, pa vrlo, ne prekrat, zumeš. No, jaz sem celo imel tak, da sem imel take lase, da sem hodil... Kako nisi imel? Na Vogalu, tam ko je imel gimnazij, ja, je to, no. Gor, ja, Gorka, ja sem imel, celo sem bil... Jelenko, tale, no, kaj se reče. Bilo prejad spodravnatelj. Ne, jaz sem bil za njih... Vzorec, model. Model. Ja, jaz sem imel za stoj in frizer, ja. Ker sem imel tako kravlje. Kravlje sem imel pa dolge lase, veš, jaz tja pridem, ona cigi, slikali kurs, dostojim. Ma? Ja, ja. Ej, kad drug ten spet pridete, drugi mesec spet pridete. Ja, nisem imel za stoj. Je, to pa zato išto ova Beatlesi, točno, ja. Beatlesi, ja. To se spomenite, da frizerska policija vlada so... Kdo je to izvajal, frizersko policijo? To ne vem. Ne poznam. Ne poznam. Ne poznam. To pa ni ni. Bil je neki hora legali, sem cajt. To je druga stvar. To je drugo. Ampak... Hora legali smo v Bosni, ne? Jaz se spomnim tega sicer... Bosmih ali deseti? V Bosmih. Bosmih, ja. Jaz se spomnim tega. Bosmih, veš kaj? Ja, ja. Z policije, ampak ne vem kaj... Da je to bila policija, tako? Ja, frizerska policija je bila nekaj časa. Za koga? Ja, samo... Kuriči su skrbili. Vidili se. Ja, pa šišali. Vidili se. Ne, tiste, ko sem bil dobro, pač ne. Ja, Beatles, drugačni, ja. Beatles, ja. Ne, jaz se spomnim. Je bila, ja, nekaj časa, ja. Pa je bila, pa jaz ne vem. Ne vem, kinem obdobje. Vrito ne vem, zato, ker nisem te vedel. Zato niso dobili. No, možda, ne, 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 to... Ne, da pomim, ne. Ja, ne, to pa spomnim, ne vem. Zanimljivo. Verjetno pa da je bila. Kako vam je muzika, kaj pomagala potem? Je sploh, kaj se ljudi dosti spoznali, dosti ljudi ste spoznali, prišpilane, ne? Potem pri službah, pri življenju, kjer se to kaj videlo, ali je bilo to minus muzika? Ja sem se vedno osebno vprašal, ki bi končal, če bi sprejel takrat povabilo Bumerango. Meni so bili v četrtem letniku, marca, ne, februara, če da komnevit neho menedžer, če bi ja šel z Bumerangi na 6 mesečev turnejo v jugo, ne? Ker je oni Kovač, kak je on? Kaj bi pol naredil, ne? Kovačič, ne? Ja. Sem rekel, le, 2 meseca mi daj, da vsaj maturo naredim. Popa, da grem kam češ, ne? Ja. Razumeš, da sem neko šolo imel, razumeš, ja, ko 6 mesec. Ja, ti si taj tip, ja. Znarja, mislim, hipotetično toliko, ni stara, dva nisa skup zaslužila vsaki špil, le 60 špilov pod jugi. Mora, da, mora s turnera, ja, neke Bumerangi so bili vodilnih bendov v stari jugi, takrat, ne? Ampak, rekel, le, ne. Takrat me se odločil pač za strokovno neko svojo, ki jo malo. Ta sem se pa z glasbe malo povlekel ven, ne? In kak bi to se končalo, vprašanje, 18 let, 17 let star pubec v Koper, pa veš da, ja. Polno materijala, ne, pa zadeve, tam je droga, isto bila, vedno veš, da je to, life je odprt, ne. Ampak potem je prišlo obdobje, recimo po 70. letu, ne, obdobje komercialne pop muzike. Kot čudežniki, recimo, takrat smo šli, ne, v to, da gremo špilat na morje. Zdaj pa ne, imeli smo vse pogoje, znali smo, eni,
Znaš, vedno, ne? Drugi, ne? Dobro? Zatimljeno ste z vami Porto Rože igrom? Vem ja pa, ti si ga z nami tudi v Ljubljani. No, tudi, v nepotečku. Tako? Ja. Znaš, ki smo se bili vidi briti. No, pa kaj sem se zelo. Jaz malo delno čudiš nekaj. Ja. Ma čudežno delno. Sigurno, ja. Pustimo čudežno bolje, zdaj to je dobro. A ja, pardon, ja, drugi pet. Ja, ja, ja. Tak, kaj ste vi poskozi, potem srečali ljudi, kaj iz tistih iz špilov, iz, ne vem, ko ste jih srečevali v 60-ih, potem tudi v poslu, kje druge, ko ste delali, službo, tako, v življenju. Veš, kaj ti bom tak rekel, ne, ko sem bil v Alžiru. V Alžiru, ja, nisi srečal. Ne, v Alžiru sem srečal dečka iz Osijeka, ki je bil profesionalni muzičar, pa smo vdarila taki jam session dolje, da se, ja, gled, je to, ne, pa navežeš poslovne relacije, gled, tak, ne. Na Martinovanju. Se pa je se dalo, ne? Na Martinovanju se te pol ljudi spomni iz benda, ne? Ko so bi naša generacija, ne? Le, da si igrao ono, ko su oni še stiskali se pod orlom, ko si ti... Kaj to da greš daj na Martinovanje, ne? Ja, da, razmoži jedno. Pondeljek, ne? Pa bilo kjero, ne? Ja še grem, ne da Bog da grem, žena me ne pusti, ne? Ker će, no pa da sam ne vraćao. Ker će grem, ne? Pol, ni šans da prijem v 7 ura domu. Ne moreš, ker samo zdravo rečeš, ti končal že zdravo, že zdravo, že priži, že to. Mislim, toliko je tega, veš, ja, toliko se tega zgodi, da, ne. Ne, takrat dožen, pa smo bili v teh letih, ni bilo interneta, ni bilo telefona, ni bilo nič, da smo se zmenili, veš, špilje. Pa kak je fiksa, bo, zmeni se, pa smo se dobili. Mislim, ne moraš verjeti. To, kar si šal doma, zvjetaj je od doma, zamaš pa mobitel, pa pička će malom zamudo. Sva generacija te je gledala, ne, dobi sedma, dobro, vsaka od naše bendo je imela svojo publiko ciljno, ne. Vsak bend je imela svojo publiko. Ja, ja, pa vse so, le, vse smo se vsi prepletali. Seveda, ja. S tem, da so pač eni imeli reči komercijalno, so malo stisali, so pač treskali našo muziko, ne. Tako. Zato nismo hteli tudi igrati vsaki teden. Ali pa 14 dni smo rekli, en koncert na 2 meseca je dovolj, ker je to taka muzika, da se te nasitijo prehitro, ne. Možeš imeti eno pravo doziranje. Ja, to zdaj bi jaz primeral to, tale underground, ko smo mi igrali, a kaj smo že mi igrali, ne, recimo, ne, kot zdaj, recimo, kaj bi ti bili, Piccolo. Ja, to je zanimivo, ja, to bo zanimivo. Ne, ne, bom ti kaj povedal. Kaj bi zelo bilo to? Ja, ne. To so bendi, ala... Ne, to primerjati. Ne, ne, čakaj, da vidimo kako... Ne, ne, se da, se da. No, da vidimo. Ker s tisto muziko mi da bi igrali na 3 tedne, veš, to lahko igrajo ACDC. Taki bendi so, ki zdaj zelo rad poslušam, ej, bem ti. Pa vedno gledam na masažni stolp, si dam gor Iron Maiden. Ja, merite me tako, da kaj si ti v korenine roka. Pa pravim, je, ampak to je tisto, veš, ko rečeš, to pa ne morajo, no oni lahko igra, seveda, ne igra vsak dan. Ampak presotavljajo ljudi. Pa ne igra vsak dan lahko v druge mesto, ne, možeš pa igrati v iste mesto. Ne, oni igra na teden, vsaki... V drugem kraju, recimo, ja. Ja, ne igrajo oni doma, vsaki teden v kafiču. Ker to, ko poslušam Iron Maiden, recimo, to je en taki band, meni je ostal spomin zdaj, da ga ni, pa še ga vrta dolgo ne bo naprej. Tako, kjer je pa zna za Iron Maiden. Če samo si še en štikl enkrat, bo še ga vrti. Ampak moš ti malo poslušati in ko to prije, dobiš sebe noter. Mislim, tri gitaristi, veš kaki? Božga, mislim, fantastika, ne. Jaz sem mislil sicer v Zagre, pa sem zamudil, pa sem zdaj pa v Grac, ne, pa že ta sem porcija dobo, ne, nismo mogli, ker smo videli na seminar, a pa v glavnem, imam pa vedno slušalka, ko gremo sredi moj stol, ko me masira, lepo sedim, 15 minut, in ko mi zaruka to gor, pa kaj si ti normalno. Pa si isti igra tak, da to igra. Šef je pa... V tej leti je delala najboljša muzika. Šef Ben, kak? Da najboljša muzika se delala. Ti je rekel najboljša? Sigurno, ja. Ampak iz tistega pravim, ko jaz zdaj zberem vse skupaj do tih bendo, Nirvane, pa ba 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 ba, kojih je bilo, so pa Iron Maiden tisti, ko znajo to, razne ima samo en vokal, to je res. Jaz sem pa vedno bil privrženec vokalov, več glasja sem jaz bil vedno, več glasja, ne? Uriah Heep. Zdaj pa še, še je so kakve možnosti, da bote še kakve progresive vdarili ven? Zdaj, cajt imate, zdaj očetno, ne? Cajt je samo...
Kaj se mene tiče, lahko. Nenad si aktivn. Kaj se mene tiče, ni problem. Lovec se bo aktivirao. Da, je samo dali malo bobne note. Se treba nekaj štiklo. Ja ću nekaj povedat. Hej se je bil, takrat je bilo rano, konec LSD-a, pa da je bil tu nekaj, ne? Silvestrovo, znaš, mi nismo nekoli gledali, da je Silvestrovo normalno, ne? Jaz lepo doma, tako žalosten, veš, ne? Ko bo jage, hej ob štirih popodne cingla, pro mene, ne? Da bo je neki neznani tipi, dva komada, ne? Ja, ti smo čuli, da imaš te bobne, ne, pa če bi jih posodil, ne. Koma si čakal, ne? Jaz bobne ne posodim. Ne, nisem čakal, sem čakal, da bobne ne posodim. Koma si čakal? Dobre, ne. Tega je še špilaš, ne. Rekel, ja, pa ti tako zabavno po tobi špilal. Rekel, ja, ni problema, ne. Dobro, rekel, te pa gre, te pa prvi špilat, ne, se bomo počakali, jaz sem se preoblekal. Te sem šel še ob šestih, popodne, tukaj, v sedmih, tu smo že šel gor na Vrbansko, v bobne, razstavo tam. Ti se osebni avde, smo notri spakirali v hotel Orl. Pa sem prišel nekih malo pred 8 uro zvečer na Silvestrovo, na bobne preko tiste druge zemlja po lufti, smo jih nosili. Skoma pa se jih pilo to bolj? Do 4 jutra. Do je grav, klavir? Vidice, filo, klavijature. Vidic? Vidic, ja. Sad je zvane vzgled. Vidic, kaj se piše ime, ne vem. Ne vem, to je to nisem. Ten saksofonist je bil, pa še gitarist, pa fetik, pa samo štirje smo bili. Kje je to bilo? V Orlo. Ne, samo on je bil prav. On je imel bent, ne? On je znal te ritme. Kaj on je... Ne, njema ni bilo problema, ja. Stam dole v tisti, reško. Ti ne boš se spomnil, ko smo... Sve smo ti zapostavili. Rebo si se stavljali, ne? Ja. Znaš, ča, ča, ča. Mariborski neki super band, ja, ja, ja. Več, po te Slavca smo hteli, po Slavci je bil zraven v kombinaciji, ampak Slavc kaj zapel je na Deep Purple zvenelo, ne? Vse, ja. Nismo hteli Deep Purple. Ja. Bil je Karba, se je po pol uri, pa mojde, on se je po pol uri krče, dobro, ni mogel bom na teh ritmu, ki smo mi igrali, le. Če danes poslušali ene cepeline, pa gledaš tiste njihove sinkope, pa to smo mi igrali, ne? In to ne moreš igrati, če nimaš tega v sebi, če si bil na vanj sam tr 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 Pa to te ima, da te fukne v pičku moj. Zvoneš? Ja. Sem špilal več kot pol leta. Smo igrali, vidi sem, sve pa znaš, vidi se, to je bil najboljši. Je bil znan on to. Najboljši naše klavijatorist. Je pa njegov letnik ni, ne? Ne, ne, starejši. Starejši od mene. Še stol, stol si je. Eto ti stol, kar dol. Stol, kar dol. Več neko, ne? Čuj. E, A, D. E, A, D, pa pa G, C, D. To pa imaš pa V, pa samo F, E, F, E. To pa je zvuk skromen, to dole ena, znam neko. Miran, ti moče nešto kupne. Bendi, koji igra Stonesi. Se pa onda zniža od sebi, primjerno, ja, vima. A veš to? Vima, vima. To ti malo sve po 2-3 tona niže. Ja znam sve špilam na B-u, kurac. Pa kaj si ti dvar? Tako, s tobim bendom gram. Na Virsko, pa tako je holno. Puzaj, puzaj.
ti, evo! Da mi pomoći! Sada bar je mirno, bar. Surprise!
Nemo njega. Evo taki blues naredimo, malo divni blues. Čovjek, evo ta širi pa gledaj se mu da ide. Ja neće ga nema grebit, nemamo ga. Daj, daći, tako se. Tako si ga čao znači.
tak, to tako mu hoće, nije Vero Hammondi, ne? Vero, ja sve je ok. As, to je glasilka spustila. Čuj, dobro, bro. Pa ću ja sve jednako dobro. I na... Odlično, odlično, bro. Imamo posljednika, tako treba. Ajmo, ženja zavrtel. Muzično, ja da čujem malo.